To je za naprej nazaj. Tisti vijak tam. Nenavadna muca je prvenec mladega nemškega režiserja Ramona Zircherja. Film prikazuje dan v življenju neke družine in se dogaja skoraj izključno v stanovanju. Prva stvar, ki v filmu opazimo, so njegovi nekonvencionalni kadri, ki so dolgi in statični in večinoma sploh ne opasu obraza. Velikokrat vidimo samo dele telesa igralcev, ki se sprehajajo po stanovanju. Postavitve kamere so povsem naključne, kot bi se znašli v kaki hiši, v kateri se snema resničnostni šov. Ker se veliko dogodkov zgodi izven našega vidnega polja, je film močno odvisen od zvočnih pokrajin. Zircher jih ustvarja zvokom tekoče vode, cinglanjem pribora, oglašanjem živali. Izstopajoč lik v filmu je gotovo molčeča mati, ki večino časa stoji pri oknu in motri dogajanje okoli sebe. Njene obrazne poteze so izrazito mačje in zdi se, kot da imata s hišno mačko sklenjen nekakšen skrivni pakt, kar je filmu dajalo nekakšen mrakoben, celo zlovešč podton. Žal pa je bil ta eden redkih virov napetosti. Občutek imamo, da režiser sploh noče, da bi te like spoznali, kar se lepo sklada z njegovo lastno izjavo, da je film nekakšna eksistencialna drama o odtujenih odnosih v družini. Ker ne vidimo, kaj se dogaja okoli nas, se počutimo izključeno in velikokrat ziritirano. Tih bo, ko te bom udaril te bom okoli kepe, resno. Zato bi režiserju deloma dal prav, vseeno sem bil pa vesel, da film traja le malo več kot 1 uro. Filmu dajemo ceno 2 od 5. Pač skrbi me, da imamo ful pomanjkanje for. Ljubimo Roberta Kurata. Film Obramba in zaščita je hrvaško-bosanska koprodukcija režiserja Boba Jelčića. Film se dogaja v Mostarju, ki je leta po vojni še vedno močno narodnostno in versko razklan. Ko protagonistu Slavku umre dober prijatelj, se znajde v dilemi, ali naj se udeleži njegovega muslimanskega pogreba. V filmu mrgoli stereotipov o Balkanu, ki smo jih vajeni že iz prejšnjih balkanskih filmov, iz vicev in iz pričevanj ljudi, ki so nekdanjo državo občutili na lastni koži. Tukaj so turška kava, vročekrvno preklinjanje, zgradbe prerešetane z metki in skrajno karikirani birokratski postopki. Seveda so vsi ti motivi le kulisa za omenjeno zgodbo o krivdi, paranoji in notranjo razklanostjo, žal pa se tu domet filma tudi konča. Naprimer, kadri nesmiselnih prepirov med liki, ki naj bi učinkovali komično in prikupno, so absolutno predolgi in le še utrjujejo prej omenjene zlanjene stereotipe o Balkanu, oziroma na njih kar stavijo. O Bosni ne vem nič, o Bosni vem odločno premalo. Narativa tega filma je kakor kardiogram človeka, ki bo ravnokar umrl. Od umetniškega dela, ki obravnava že tolikokrat premleto temo balkanskih vojn in njih posledic, bi si želel več inovativnosti, pogled z nekega drugega, svežega zornega kota. Še posebej zato, ker gre za prvenec. V tem filmu je vse zelo povprečno, od igre, kadriranja in, kot sem že rekel, do same narative. Z Arturjem Šternom v KMŠ. V filmu Obramba in zaščita bi torej dal oceno 1,5 od 5. Robert si rekel, da je nekdo klical Jeline. To sem da jaz. Na koncu se film zapelje v neko tako metafizično neke take alegorije posmrtnega življenja. Film Dekle na poziv je režijski prvenec Mihaela Marcimana, švedskega režiserja. Film govori o resničnih dogodkih, ki so se dogajali v drugi polovici 70 let na Švedskem, ki je šla v tistem času skozi velike strukturne spremembe. Kaj so to strukturne spremembe? Spremembe v strukturi sistema. Emancipacija žensk, socialistična demokracija, seksualna revolucija.
Se moram iti, veste. Čak smaš. V filmu spremljamo več usporednih zgodb, ki se med sebojno prepletajo, pri čemer pa je v ospredju zgodba najstnice Iris, ki jo po prihodu v mladinski dom vrstnice vpeljejo v skrivni svet seks klubov in prostitucije. V filmu so veliko pozornosti namenili scenografiji in kostumografiji. Obe delujeta zelo avtentično in pristno. Frizure v stilu ABBA, hlače na zvon z visokim pasom in rjavo retro pohištvo. Izmed vseh filmov, kar sem jih letos videl na Lifu, je imel ta zagotovo največji budžet. Tukaj so napete akcijske scene pregonov, kadri s stotinami statistov, razkošni hoteli, kjer se na lascivnih zabavah zbirajo zbodniki in osladni poslovneži. Tema filma je nasprotje med podobo Švedske, kot jo vidi zunanji svet, in med njenim gnilim drobovjem, prepredenim z otroško prostitucijo, korupcijo in drogami. Isti politiki, ki se zavzemajo za liberalizacijo in pravice žensk, so redne stranke teh mladostniških deklic na poziv, ki jih pribočniki zvodnikov diskretno dostavljajo na dogovorjene naslove. Ta razkorak med zlagano javno podobo in notranjo sprevrženostjo oblasti je v filmu prikazan izvrstno in zelo nevsiljivo. Mislim, da ni naključje, da je za prvenec Mars Man izbral točno to tematiko obravnavo. Film lahko razumemo kot odsev trenutne klime vsesplošnega nezaupanja v oblast. Ne samo na Švedskem, ampak po vsem svetu. Filmu bi dal oceno 4,5 od 5. I'm free and ready, so we can go steady. How's about saving all your time for me? A bi kaj povedal vladi Republike Slovenije? A si zadovoljen s stanjem v državi? Sem, ja. Ne, nisem, no, ne vem. Okay. Pa so 3, pa so 4. Kaj za 4? Pa so 4, no, PlayStation 4. Vse že posnetno? Ja, kaj? Erber 3. Zdaj 3 bo. How's about cooking something up with me?